Lep pozdrav vsem na 9. nacionalni konferenci Gibanja za dostojno delo in socialno družbo z naslovom Novodobno suženstvo, prekarno delo. Hvala vsem, da ste prišli, lepo vas je videti v živo. Upam, da bomo čim dlje tudi lahko ostali v živo oziroma da se situacija kmalo izboljša, da bomo spet lahko izvajali skupne akcije v živo. Zdaj, če povzamem naše aktivnosti od zadnje konference, ki je vsakoletna, smo seveda izvajali pravno svetovanje brezplačno za delavke in delavce, organizirali smo zbiranje akcije šolskih potrebščin in hrane, izvajali smo delavnice o prekarnem delu na srednjih šolah in seveda tudi zagovorništvo študentov brez slovenskega državljanstva, ki so se znašli v državah zaradi spremembe zakona o tujcih, kot ste lahko že slišali. Sodelovali smo tudi s skupino Študenti še obstajamo in skupino Mi smo ŠDL, torej Študentski dom Ljubljana, in za njo organizirali tudi zbiralni akciji. Sodelovali smo na festivalu delavskega filma Kamerat. Bili smo podpora borbenim sindikalistom znotraj Zveze svobodnih sindikatov Slovenije. Izvedli smo anketo in pregled stanja prekarnih delavk in delavcev med epidemijo. Pripravili smo smernice in izvajali delavnice za učitelje in učence ter predavatelje in študente za upeljavo pojma prekarnosti oziroma razumevanje tega pojava v izobraževanju. Ne nazadnje smo pripravili tudi predlog vladi za urejanje področja prekarnega dela, koliko so ga upoštevali, da si lahko že mislite. Skratka, na tej točki bi vas želela med drugim povabiti tudi temu, da se nam pridružite, kolikor bi se želeli pridružiti katerikoli od teh aktivnosti ali bi dodali kakšno svojo. Članite se lahko namreč tam na info točke zadaj. Med drugim bi poudarila pa tudi to, da smo letos tik pred izidom drugega zbornika na temo prekarnosti. Prednaročilo lahko si uredite na info točki. Prosimo tudi, ukolikor imate sredstva za kakšen prostovoljni prispevk. Zraven pa lahko dobite še gratis zbornik iz leta 2018, prav tako na temo dostojnega dela oziroma razmerja med delom in kapitalom in prekarnosti. Zdaj v novem zborniku lahko v bistvu najdete nekaj, česar se še nismo lotili na tako ambiciozen način do sedaj. To je politični program društva. Tudi popis zgodovine društva, ker namreč letos smo tik pred praznovanjem 11. obletnice že. Notri najdete tudi zgodbe delavk in delavcev, predvsem takih, ki so v prekarnih razmerih, in pa strokovne prispevke o sodobnem razmerju med delom in kapitalom in kakšne rešitve lahko iščemo za naprej. Naše ostale objave, katerih ni malo, pa so na voljo na spletni strani društva. Danes bodo z nami na konferenci Borut Brezar, predsednik Gibanja, ki bo začel z uvodnim nagovorom. Na to bo dr. Maja Breznik z Mirovnega inštituta, Eva Matjaž iz kreativnega centra Poligon, Andraž Mali iz Centra za družbeno raziskovanje, Evgenija Milenkova, članica Gibanja, sicer ne v živo, se je posnela vnaprej zaradi karantene, ne nazadnje pa dr. Srečo Dragoš z Fakultete za socialno delo. Zdaj pa vabim Boruta, da še nagovori v imenu Gibanja v bistvu vse, ki ste prišli.